še vse do konca meseca marca imate čas, da sterilizirate oziroma kastrirate svojega psa ali mačko. Več o sami akciji in zakaj je ta pomembna, pa nam bo povedala Trezika Cvetko iz Društva za zaščito živali Pomurja. Gospa Cvetko, lepo pozdravljeni. Lep pozdrav. Torej, povejva, dokdaj in kje torej poteka akcija sterilizacije in kastracije psov in mačk? Akcija traja do konca meseca marca, kot ste že povedali, in sicer na vseh veterinarskih postajah v Pomurju in pa v Moškanjcih. Povejva za vse tiste, ki bi to želeli storiti, kje se da dobiti kupone za popust? Kupone dobijo na svoji občini, lahko tudi nas pokličajo, pa jim pošljemo, vendar pa to ni potrebno, kajti kupone smo dali na vse veterinarske ambulante in jih dobijo tam, ko pripeljajo psa ali mačko. Povejva, zakaj so to vrstne akcije tako zelo pomembne? Res so pomembne, te akcije organizira naše društvo za zaščito živali Pomurja. Pomembne so zaradi tega, ker je psov in mačk preveč, nasploh je živali preveč, da bi dobile vse dobre domove. Naprimer, mačka koti letno trikrat povprečno, 5 do 6 mladičev, to je 15, včasih tudi 20 mladičev letno. Ni možno vseh teh mladičev obdržati, to da se pa delijo okrog in spet dalje kotijo, pa tudi ni rešitev. Tako da je res sterilizacija pa kastracija najboljša rešitev. Povejva za konec, katere so torej prednosti kastracije in poleg sterilizacije? Poleg tega glavnega problema, kam z mladiči, ni več tega problema, so še tudi druge zdravstvene prednosti, naprimer pri psicah ni toliko možnosti za raka na maternici, pri psih ni tumorjev na modah, potem ni toliko potepanja, ker se psice in mačke ne gonijo, psi mačaki pač se potepajo okrog, ni toliko povoženih živali, psi so bolj obvladljivi, ni toliko markiranja v hiši, mačk pa okrog hiše, tako da ni tistih stresnih situacij, ko se psica goni, pa prihajajo psi, tako da res veliko prednosti, poleg tega, da ni problema kam z mladiči. Gospa Cvetko, hvala za ta pojasnila in obisko v našem studiju. Hvala vam.